very Jerry. Vegan Jerry. Little bit easy. Nova runda s Katko in Katjo. Dobrodošli v novi mesečni rubriki Nova runda s Katko in Katjo. Tokrat v najni kuhinji. Tudum. Včeraj smo se pogovarjali, kaj bi lahko spekli in sva šle na Lidlovo spletno stran, kjer imajo en kup receptov. In ker je v januarju... Veganuari? Ali je to... Veganuari? Veganuari sva se odločile, da bomo naredile... Veganuari. Veganske palačinke z malinami. Najboljše bo še to, da imajo oni v januarju projekt Tvoja izbira, kjer bova uporabile sestavine na recept tudi iz tega sklopa. Ampak, ker nič v lajfu ne delava klasično, bova to naredile... Z ljubeznjo. Ne, kva? Naredili bova z zavezanimi očmi. Let's spice things up. Ne vprašat, kje sva to dobile, a ne Christian Grey. To mogoče res ne paše noter. Jaz bom imela skozi celoten čas peke kuhanja zavezane oči in bom delala vse, Katja pa mi bo dajala jasna navodila iz tega recepta. In izgubljala živce. Ja. Kukrat se vas kregale? Stokrat, ne? Ajde, zaveži mi, okej. Okay. Sama si prebere recept. Ne, no, daj zdaj ti meni poveš, kaj moram narediti. Kaj je prva stvar, kaj bomo naredile? V mešalnik bova dodale maline, kokosov sladkor in limonin sok in to zmešale. Okej. No, in prvo bova zdaj v tale mikser dodali maline. Se pravi vse maline. Žamemo limono. Si to zdaj pokazala. Žamemo limono. Recimo. Caka, caka. Vladico. No, v redu, kamera vas se zavira. Je to v redu? Ja. In zliješ, pa neko ščic, prosim. Kar daj, veš, kot če ne, je to ful kisli. Kar se daj. Daš v mikser. A je vključen? Ja, to moraš pa ti preveriti. Naslednja stvar, ki jo bova naredile, bova v večjo posodo dodali moko, kokosov sladkor, pecilni prašek in sol. Dodamo dill bake. A ne pritiski dol, ker ne vemo, koliko je pa gramo. A sem not. Ja, napada. Dobro. Daj no. A gre? Gre, sam ne v posodo. Kapka, dajmo, op, op, op. Je tle prav? Ta cel ga? Ja, ja. To je 250 ml. V receptu sicer piše sojna, ne? Ampak sojn je bil razprodan, tako da smo vzeli mi dve pač rižega. Kis in da... Ten kis. In dodamo olje. Meša, mala, svako ono što zovore. In zdaj sva med tem časom že na olji lepono. In prežgale pečico. Ne še, če še ni to. Zdi mi jaz, ki bom pa tole. Ja sem popolna videla. Hodi še ful. Ne boš mogla. A sem. Zakaj se smeješ? Slišim, da se smeješ. Niki mi je vrlo. Jes! Ne, no, kje je? Nalepljena je še, ne? Tu se! O moj bog, no! Šmoran si naredila! A jo imam? Daj, da mi je ena rata, no. Skoraj pač, no, daj. Ja, evo, povrni. Ej,
Katja nadaljuje s pečenjem palačink, ker več kot očitno moje ni bilo uspešno. Sem se pa odločila, da jo bom vsem dekorirala in tudi pojedla, ker hrana ni za tja en dan. Naj jaz pa polivam. Mislim, a sem jih jaz mimo vrgla, ne? Če tole ni Masterchef naslednje leto, jaz ne vem, kva je. A bi kupil mojo palačinko, vegansko? Ne. Ne, da probam. Jaz se ne. Našlo je fulor. Tudi to sploh ni slabo, kaj šmorne z malino je. Prav ta šmoren je brutalen. Tu mi je dobro, da ste tudi usedla nam. Bam! And voila! There you have it! Bodmo realni, to so palačinke, ki jih je spekla Katja, moj je bil šmoran. Ampak let's give it an official taste. V ozadju pa lahko poslušate zvoke Kali, ki se pritožuje. Kako če to tome palačinke? Ok. Jaz ne moramo Masterchef. Daj ti to, jaz ne moram tako veliko. Deset od deset. Ali je dober? Dobro. To je dobro. Ovdaj, tam. Jaz se gledamo naslednji mesec.